Predstavitev vozila Cupra Formentor, letnik 2022 z 18.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec odlično ohranjen, zadaj levo blažilnik in vzmet v odličnem stanju, zadaj desno blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno, zaščitne ponjave na levi in desni so odlično ohranjene. Prav tako tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem stanju. Spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač vozila odlično ohranjen. Spredaj desno, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, 6 mm profila. Desni prak vozila je odlično ohranjen. Zadaj desno, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še 6 mm profila. Zadnji odbijač vozila je odlično ohranjen, s predpripravo za vlečno napravo. Zadaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še 6 mm profila. Levi prak vozila je odlično ohranjen. Spredaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še 6 mm profila.